Takole zgleda pa muzej. Kaj je vse tva? Lega mesi. Ali za tudi mesi je fotel? Tudi mesi je fotel. On je igral, tudi mesi je fotel. To je bilo leta 1920. Ja, to pomeni za gaming. Cristiano Ronaldo. Oj, to se pravi zadar. Trolega, kde povedite mi, kdo je ta model? Prikazuje, ne vem zakaj, le kar posod ga dajo, kar tle ga dajo, tle ga dajo. Ne vem zakaj. Ha, ok, hvala za ful hitar odgovor, rekel ste mi, da je to David Guetta. Nek igravc, da je igral v centru. V glavnem, to so od tega David Guetta vse zlate kupačke. Ta zgleda en ful jako zboler. Ne spremljam fuzbola, ampak verjetno je huda, neče. Hehehehe.